Hejla, je dolgo minilo od zadnjega Q&A-ja, ker sem vas prosila, da mi poveste nekaj vprašanj za naslednjega. In ker se je teh vprašanj že nabralo precej, sem se odločila, da naredim Q&A številka 2. Se pravi, question and answers, moji odgovori, vaše vprašanja, številka 2. Torej, kot sem uvodoma povedala, je danes na vrsti video Q&A številka 2, kjer vam bom odgovorila na vaša vprašanja, ki so prišla v komentarje pod moj prvi video. Ja, imam švingljice, tako da bom malo pogledala, kaj ste me vprašali, pa vam bom odgovorila. Pa poglejmo, bom šla jaz na konec, pa najboljše, da tam začnemo. Polona Perne Grošelj sprašuje, kdaj sem se začela ličiti. Ličiti sem se začela v tretjem letniku srednje šole, tako malo bolj resno, da sem začela uporabljati malo več proizvoda. Drugače sem se pa ličila že po mojem zadnjem razredu osnovne šole, tisto maskara, malo, ne vem, lip glosa pa podobne stvari. Ali sem se kdaj pobarvala? Ja, sem se pobarvala že v srednji šoli in sicer na črno barvo in to črno barvo nosim še danes, ki se mi zdi, da mi najbolj paše. Če pa se komu zdi, da bi mi katera druga barva pasala k mojem obrazu in vsemu skupaj, pa mi lahko pusti komentar spodaj, ne? Pa probam mogoče kdaj. Najljubša trgovina z make-upom. Hudo vprašanje. Najrajši grem tja, kjer je več različnih znamk, ker nimam neke svoje najljubše znamke. Ampak se mi je pa v zadnjem času zelo priljubila trgovina Kiko, ki je v Gradcu. Ful mi je všeč, ker so meni ful znižani stvari. Ne, saj ne. Všeč mi je, znamka kot znamka, malo me spominja na Mac. Tudi ta nova znamka Lutik me je kar navdušila, no tak na pogled, vse tako zloženo kot v lekarni. Drugače pa ja, najraje grem, ne vem, recimo v Muller, pa potem tam, ko je več vrst kozmetike, pa tudi DM recimo ima dosti tega, da je več kozmetike na kup, pa ne rabim se potem osredotočati samo na eno znamko. Naj žival, glede na to, da imam psa, bom rekla pes, pes, kakorkoli, ampak imam pa rada vse živali, tako da ne ločujem med psom, mačko, papagajom, ribo, hušarjem, ok, kač se bojim, priznam. Ampak ne ločujem, vse živali imam enako rada, tudi kravo pa pujska, čeprav nisem vegetarijanec. Ampak imam vse živali, imam ful rada, tako da najraje pa imam psa. Zato, ker se mi zdi, da ti, imeli smo tudi mačko doma, kar nekaj let, ampak se mi zdi, da ti, da mi je pes dal več, zdaj tako, ne vem, mogoče tudi zato, ker smo imeli perzijsko mačko, ki so malo bolj samo svoje. MK sprašuje, kaj me je spodbudilo, da sem začela vlogati. Kot vlogati me je spodbudilo to, da sem to pač že želela od nekdaj početi, pa dolgo se nisem spravila k temu dobesedno. Tako da želja potem, da to delam, ker ful uživam v tem, tako da upam, da se to vidi. Imaš brata, sestro? Ne, nimam ne brata, ne sestre, sem edinka. Ali imaš namen nadaljevati YouTube kanal še dolgo? Ja, če me boste želeli gledati, bom nadaljevala zagotovo še zelo dolgo. Tako da, ja, bom nadaljevala še zelo dolgo, imam ful načrte z tem kanalom. Tako da upam, da se bo širo, da bo čim več naročnikov, ker je potem tudi večja motivacija delati. S čim se rada ukvarjam? Jaz se rada ukvarjam z milijon in eno stvarjo, tako da bom težko zato strnila v eno. Zdaj, če bi pa tako rekla, s čim se najraje ukvarjam, ful je to težko. Rada pišem, rada nekaj ustvarjam, rada snemam videe, ful uživam v tem, rada športam, čeprav mi je v zadnjem času malo motivacija padla, ampak ja, rada imam šport ful, ko se enkrat spravim, čisto odpadem in potem je to obsedenost, ne več ukvarjanje. Kako službo imam in ali me ta veseli?
odpiram svoje podjetje, kot sem že povedala v enem od prejšnjih videov in ja, imela sem 9 let službo, ki je bila pač služba, ko si šel zjutraj delati in potem pač 8 ur delal in je bilo to to. Priznam, zaradi pač določenih stvari nisem uživala v tej službi, me je obremenjevala. Rabila sem od takrat dalje, ko sem se odločila, da odrežem to, zdaj bo ravno eno leto septembra. Eno leto sem rabila, da sploh pridem k sebi od vsega, kar se je dogajalo, kar se mi je zgodilo, kar je pač bilo. Tako da ja, zdaj pa odpiram novo podjetje, svoje podjetje in bom delala točno to, kar me veseli, tako da upam, da mi bo uspelo, oziroma da mi bo uspelo dobiti čim več dela, da bo nekako to zalaufalo. Tako da to je to. Maja Sebjanič sprašuje, odkot sem. Sem iz Maribora. Katera je moja najljubša make-up znamka? Nimam najljubše make-up znamke, uporabljam več različnih proizvodov, od poceni do dragih. Ful različno, no. Kolikokrat na teden gledam film? Sprašuje Petra Ferlič. Kolikokrat na teden gledam film? Ful malo gledam televizijo, iskreno povedano. Gledam malo nadaljevanke, bolj kot filme. En čas sem ful gledala filme. Zdaj pa gledam nadaljevanke in sicer od nadaljevank čakam zdaj, da se začne Walking Dead. Ja, to gledam. Pa Fear the Walking Dead. Gledala sem še par drugih nadaljevank, ki so bile super. To v bistvu bolj gledam kot pa neke filme. Nasploh pa drugače, tako kot zanimivost povem, zelo malo gledam televizijo. Priznam, če ne gledam nadaljevanke, vklopim televizijo razen takrat, samo takrat, ko je tekma, ko Maribor igra. V nogomet. Drugač pa televizije sploh ne gledam. Sem se kot otrok ukvarjala s športom. Ne, nisem se kot otrok ukvarjala z nobenim športom, kar sem še danes jedna. Tako da se danes probam čim bolj ukvarjati s športom, tako da ukvarjate se s športom, ker je to zdravo. Lara Gregorec sprašuje, kako je ime mojemu psu? Mojemu psu ime Ike. Ike. Brez katerega make-up izdelka ne moreš zdržati? V bistvu lahko zdržim brez vseh make-up izdelkov. To bom čisto tako povedala. Ne vem, ne da bi umrla brez katerega izdelka. Pogrešala bi, zdaj če je to make-up izdelek, balzam za ustnice, definitivno, ker... Ne. Proč pa recimo maskara, ampak ja, preživela bi tudi brez maskara. Katera je moja najljubša pesem? Zdaj ste me pa dobili. Ker tako kot ne gledam televizije, tudi radija ne poslušam. Ne vem, zdaj tako na pamet iz glave. Če bi pa mogla res ful izbirati, Alicia Keys Empire State of Mind. To je, lahko bi rekla, da mi paše to pesem poslušati kadarkoli, tako da ta pesem je nekak najbolj, evo, prvo sem se spomnila na njo, tako da Empire State of Mind, Alicia Keys, to je to. Kaj bi izbrala, Adidas ali Nike, še zmeraj sem pri Lari Gregorec? Definitivno Adidas. Kakšno barvo oči imam? Imam temno rjave oči. Tem imam tukaj Darinko. Katera je moja najljubša make-up znamka? To sem odgovorila. Si vesela, da se poletje končuje ali žalostna? Iskreno povedano, mi ta vročina letos sploh ni več nekako odgovarjala, tako da sem malo vesela, da se bo malo bolj normalne temperature začele. Katera je moja najljubša žival? Sem odgovorila. Moja najljubša barva? Turkizna in pa roza. V katerem kraju živim? Živim v Mariboru. Neči Vlog sprašuje, brez katerega ličila ne morem, to sem odgovorila. Katera je moja najljubša šminka, trenutno od Avona Mark, definitivno, mi je super. Koliko palet, ki imam? Tak čisto na pamet, če povem 10. Kateri izdelek bi vzela sabo od make-upa, če bi moja hiša gorila? Če moja hiša gorila, se verjetno ne spomnila na make-up, verjetno bi vzela rajši telefon, tablico, fotoaparat, tak. Mislim, da sem prišla skozi vprašanja. Če komu nisem odgovorila, me naj prosim spomni na to. Pod ta video lahko pišete nadaljna vprašanja, ki jih imate za mene, da morda posnamem še tretji del Q&A-ja. To pa je zdaj bil pač drugi del. Odgovorila sem, upam, da na vsa vprašanja, ki so se pojavila spode pod prvim delom, še enkrat. Če nisem, se ful opravičujem, spode mi zapišite, kaj sem spustila. Če na katero vprašanje nisem odgovorila, morda tudi nisem odgovorila, ker ne želim odgovoriti, tako da ne mi zameriti.
To je bilo to za ta video. Če vam je bil video všeč, stisnite na všeč mi je. Sledite mi oziroma naročite se na moj kanal, bom ful vesela, ker tako sem pregovorila o YouTubu, me to ful motivira, da še snemam naprej, da snemam še več. Tako da hvala vsem, ki ste se že naročili, ful sem vam hvaležna. Pa se vidimo kmalu, čau!